Pozdravljeni. Na forumu sem prebral pismo obupanega fanta, ki kljub temu, da ga ženska vara, še kar ustraja z njo in si laže, da temu ni tako. Fant v tej zgodbi je očitno mlad, prav tako njegova punca, ki je skočila čez plot z družinskim prijateljem. Pojdimo zdaj na sporočilo, sproti bom bral in odgovarjal. Berem. Pozdravljeni. S punco sta skupaj 1 leto in 4 mesece in zadnje 4 mesece imala kar veliko težav, ki pa se vrtijo okoli določene teme. Prej sva bila drug z drugim odkrita, povedala sva si vse in mislil sem, da je tista prava. Težave so se začele ob koncu poletja, ko je pred menoj začela skrivati telefon, spremenila geslo in menila, da potrebuje več zasebnosti. Če ženska skriva telefon, ima na telefonu geslo in ne dovoli, da pogledaš, kaj in s kom si pisari, je to 100% znak, da te vara. Če nimaš poguma reči ženski, naj ne zaklepa telefona in naj telefon pokaže, je že konec razmerja. Če bo ženski rekel, da odklene telefon in naj ne skriva, kaj počne in ona tega ne naredi, boš moral prekiniti razmerje. V nasprotnem primeru si slabič in dokazuješ, da je nisi vreden. In kaj sem govoril o našteto mojih videoklipih? Ženske ne marajo slabičev in ženske nočejo biti z moškim, ki je slabši od nje. Ma takoj bo ženska zgubila privlačnost do tebe in bo vajnega razmerja sčasoma konec. Tudi če ga ti ne boš končal. Gremo naprej. Berem. Zveza je nekako tekla naprej in ničesar nisem posumil do začetka novembra, ko je bila pri meni in si dolgo v noč pisala po telefonu in trdila, da se pogovarja s prijateljem o svoji mami. To, da si je partnerka dopisala z drugim moškim pred tabo, je znak, da te ne spoštuje in da je ona vodja v vajnem odnosu. Prav tako, če ženska visi na telefonu, ko sta skupaj, namesto da se posveča tebi, pomeni, da jo ne privlačiš in jo dolgočasiš. To, da ji nisi upal reči, da naj preneha viseti na telefonu, ko sta skupaj, je še en dokaz, da si v odnosu podrejen in je ona nad tabo. Ženska te ne more spoštovati, če je ona vodja v odnosu. Zato te tudi vara. Glede dopisovanja z drugim moškim, pridgam že od samega začetka, ne obstaja prijateljstvo med spoloma. Da ti partnerka reče, da si dopisuje z drugim o svoji mami in nasedeš na ta smešen izgovor, si pa res naiven. Če se je želela pogovarjati o mami, se lahko s tabo ali prijateljico, ne rabi pozornosti drugih moških. Zato, fantje, ne nasedajte na te neumnosti, da je to samo prijatelj in podobno, ker to ne obstaja, kot ni obstajalo v tem primeru. Za več info poslušajte moj videoklip, ki sem ga naredil na to temo. Berem naprej. Nato sem en dan odprl te pogovore in videl, da se z njim pogovarja vulgarno, dirty talk, in mu pošilja slike svoje zadnjice. O tem sta se pogovorila in razčistila, da tega več ne bo počela in se tega drži. Bum! Samo prijatelj, govorila sta o mami. Haha! Ok, ta del je tisti, ki me je razjezil najbolj. To je nekaj, kar se ne bi smel dovoliti noben moški. Da dobiš svojo partnerko, ko si vulgarno dopisuje z drugim moškim, mu celo pošilja svoje nage fotke in ne zgubi živcev, ampak se z njo samo pogovoriš v smislu, prosim ne počni več tega. Lej, ta del je tisti, ko vzameš lopato in se z njo usekaš po glavi. Fantje moji, če se ženska dopisuje z drugim moškim vulgarno, je razlog za konec razmerja takoj, v tistem trenutku, ko jo dobiš. Ni tukaj pogovorov zakaj in jokcanja o tem, da so pa zraven še njene nage fotke, je toliko hujše. Oboje je varanje. Nek tipček tam gleda tvojo partnerko nago in po možnosti te fotke kaže še svojim prijateljem. Ni samo dokaz, da je tvoja punca lajdra, ampak da si ti slabič. Moški dobro vemo, da ženska ne upa pošiljati svojih nagih fotk drugemu, če nima doma nekega brez jajčika, do katerega ne čuti privlačnosti. Če te lasta ženska ne spoštuje, te niti drugi moški ne bo. To, da nisi končal razmerja tisti trenutek, si dal vedeti, da lahko počne kar si zahoče in seveda te je varala naprej. Ženska do takega moškega ne more in nikoli ne bo čutila spoštovanja. Ni mogoče. Bere naprej. Ta moški prihaja k njeni družini večkrat na obiske in tam se druži z njimi. Povedal sem punci, da mi to ni všeč in naj ne počne več tega. O pasteh družinskih prijateljev sem opozoril v mojem videoklipu o moško-ženskih prijateljstvih, kjer sem povedal, da ne gre zaupati niti moškim družinskim prijateljem, da ženska sicer pogojno lahko ima družinskega prijatelja, a da to mora biti na spoštljiv in primeren način. Ne da se v prostem času videva ali dopisuje z družinskim prijateljem brez tvoje prisotnosti. Zdaj, če je to od njenega očeta prijatelj, je to gnida, ki mu je nategnil hčerko. Če je pa od mame, sem siguren, da obdeluje tudi njo. Berem naprej. Zdaj je januar in z njim se ne pogovarja več. Mogoče je res, da se ne pogovarjate več,
ali pa je zdaj samo bolj previdna, da jo ne zalotiš. Je pa to razmerje trajalo najmanj pol leta in ta čast je moški dodobra obdelal punco in zato si si sam kriv, ker jo nisi odpikal, ko je prvič začela skrivati telefon. Berem naprej, sem pa ugotovil, da je bila septembra, ko naj bi bila na kopanju s prijateljico, sama z njim. Trdi, da sta bila samo na kopanju in na večeri, kljub temu, da sta imela rezervirano hotelsko sobo. Ko sem se soočil z njo, je trdila, da med njima nikoli ni prišlo do telesnega stika, več kot pa objema. Ampak glede na to, da se mi je že toliko krat zlagala, res ne vem, kaj naj naredim. Ta moški je tudi kupoval stvari in je kar 15 let starejši. Obenem pa govori, da me ljubi in brez mene ne more živeti. Če si nasedel temu, da sta se samo objela, potem spet vzami lopato in se usekaj oren po glavi z njo. Toliko očitno je, da sta seksala, da bolj očitno ne bi moglo biti. Samo če si toliko zaslepljen, toliko obupan, ves zaljubljen, ne boš verjel, da ti drugi obdeluje ženo, pa če bi jih dobil skupaj, zelo žalostno. Verjamem, da imaš rad in si zaradi tega zaslepljen, emocije znajo biti res velik problem, ko si ne želiš priznati, da je razmerja že zdavnaj konec, da te ženska ne spoštuje in ti natika rogove za hrbtom. Zato sem se odločil narediti videoklip na to temo. Fantje moji, ohranite samospoštovanje, pa tudi če se ne počutite najboljše v svoji koži. Če ste se na primer zredili preveč, ali pa vam ne gre na finančnem področju in vam je zaradi tega padla samozavest, sama podoba, še zmeraj ne dovolite, da ženska počne kar hoče, da vas pohodi, da je v razmerju hladno do vas, da zavrača spolnost, se pred vašim nosom dopisuje z drugim, flirta, daje svoje telefonske drugim moškim, je do vas nespoštljiva. Vse je to razlog za takojši konec odnosa. Ko se jaz ozrem nazaj, ko sem bil v podobni situaciji, me najbolj boli to, da se nisem postavil za sebe, da sem dovolil nespoštljiv odnos toksične partnerke, saj poznate tisti pregovor. Pogumen umre enkrat, strahopetec umre vsak dan. To drži kot pribito. Za moj ego je bolj boleče, da se nisem postavil za sebe, kot to, da me je Lajdra prevarala in odšla z drugim. Zato vam polagam na srce, ni važno, v kakšnem ste trenutnem stanju, nikoli si ne dovolite nespoštljivo obnašanje ženske, nikoli. Bolje je končati odnos in prebolevati kratek čas, kot trpeti toksičen odnos in doživeti poniženje, ki vas bo sklelo dosti dlje časa kot v nasprotnem primeru. Kar se pa tega tiče, da ženska govori, da te ljubi, nikoli ne verjami besedam. Zmeraj glej, kako se do tebe obnaša. Kako pokvarjene znajo biti ženske, je tukaj živi dokaz. Ta punca ne čuti prav nobene privlačnosti in nobenega spoštovanja do tega fanta, a še zmeraj bi ga rada zadržala za sebe, da ga lahko izkorišča za emotivno varnost, medtem ko se bo porivala z drugim. Če ženska do tebe ni ljubeča, ni spoštljiva in nima te redne spolnosti, te ne ljubi. Konec debate, pa lahko govori koliko hoče, da te ljubi, so samo besede. Tako, če imaš kako vprašanje, mi piši preko moje spletne strani in do naslednjič, lep pozdrav.